Give me a second, I'm trying to select the appropriate weapon. Watch who you step. Evo, dober dan, dober večer ali dobro jutro, kakor pač zamete, in zdravo pri novem vlogu. Danes oziroma trenutno se nahajam, kot vidite, v avtu, kot vedno, in sem na poti na Dunaj. In kam bom pa delal na Dunaju? Ha, zanimivo vprašanje. Poglejmo. One eternity later. Skratka, kaj lahko povem je to, da sem tukaj zdaj na Dunaju. Trenutno tu v neki ulici in se zgubo. Oh shit, prisežem, zgubil sem se. Ura trenutno je o 1:30 zjutraj na Dunaju. Zakaj sem na Dunaju? Zato, ker sem prišel kolegici pomagati... Pomagati seliti starega stanovanja v novo stanovanje. In ker sem pač dobra duša, sem prišel na Dunaj to pomagati. In novo stanovanje je res, kaj se tiče zdaj, sem prvi vtis imel, sem ga videl, je res odlično. Zakaj imam gor očala sončna? Zato, ker... Zgledam za limano. Zdaj iščem avto, ne vem kje je, ker sem ga res nekaj na hitrcu parkiral. Samo da sem ga sparkiral, moram nekaj stvari, evo. To je tu. Kaj lahko pričakujete danes od tega vloga je to? Ne bom za nekih epskih montaž dal. Ne bom za nekaj ful dosti posnel, ne bom lepih scen dobil noter v video. Ker se vidite, z iPhoneom snemam. Toliko, da samo posnamem. Prišel sem res samo na hitrco pomagati, jo preseliti iz starega stanovanja v novo stanovanje, novo garderobo, seveda v IKEA. To bom danes vam pokazal stvari, kaj se tiče IKEA, ono, kake stvari, miza, blablabla, kaj bomo nabavili. Malo sem zaspan, zdaj bi prišel mi prav monster, sem ga pozabil doma, ampak dobro, bomo pogledali danes v Avstriji, če imajo kake nove monstere, nove okuse ali pa kaj. Kar še je vrejo, tu so Avstrici. Torej, ne razumem slovenskega jezika, jaz lahko tukaj na ves glas govorim, se derem, zjutraj o 1:30, dobro, to sem pač jaz, zjutraj o 1:30, ok, dovolj. Zdaj zamem stvari, za avto grem gor, nič ne bom posnel, kajti stanovanje še ni urejeno, nima nič noter stvari, ampak, vidite, zaspan sem. Ampak ja, se vidimo pol zjutraj, oziroma se vidimo pol. Evo stvari imam, te bambusove, na tem bomo spali, oziroma spal bom v spalni vreči seveda, kajti posle še nima. Posla prije danes, tako kot sem rekel, pomagal jim bom se staviti. Se tiče Dunaj center, trije kroge, mi smo zdaj v prvem krogu, oziroma obrobje prvega kroga, torej relativna sredina samega centra. Živim super dan bo, jutri bo res zanimivo, kaj se tiče IKEA. Bom lahko dosti posnel, se lahko malo zabavali. Edini ob taki uri tu snemam nekaj... Kaj bo zdaj Dunaj spal? Zdaj je Rozman v mestu, zdaj je akcija. Samo res zaspan sem, se vidimo jutri. Zdaj ni, da sem zaliman, ampak kje sem? Trenutno v IKEA, evo. Torej, to je soba ena, soba dve, tretja, evo četrta. Meni osebno ta je najboljša, to je bolj moj stil. Ni preveč čisto fino. Ampak je v mejah normalne, kaj se tiče finega. Tako lepa komfi sobice. Pri IKEA je to fajn, da imajo res vsako sobo opremljeno, tako da pride do okusa pri vsakem. Za otroške sobe, odrasle sobe, ženske sobe, to imaš take klesi. Evo petka, to bi lahko celi dan delal. Ta osebno je mi preveč svetla. Ok, IKEA, zdaj pa ne razumem tega prav. Ženske se stavljajo pohištvo tukaj. Nimam nič proti temu, ampak kje ste pa moški, da bi pomagali? Torej vidite, sama se stavlja. Saj da dva, ne pa sama, boga. Kao šampanček pa... Tu veš, on je Instagram, oni hodijo vsem v IKEA se slikati pa kažejo, kako oni zapravljajo. Ful. Pa kaj obožujem, pa so tak slike, kot vidite, razmetano. Tap, tap, tap. Tam je ful dobro. Oba. Da se ne zgubil tu. Da punco v IKEA izgubiš, bo pa tudi oni jo. So srečo pri skanju. Ko so zaliman. Zdaj primerjava IKEA tu, ali pa IKEA v Gracu, ne? IKEA v Gracu je kot igralnica. To je ful večja. Torej, tako sem že rekel, IKEA naredi prav sob. Ali so to spalnice, dnevne sobe, kuhinje. Jih že prav opremijo, noter dajo prav, vidite, slike, pohištvo, tepih. Tako da že izgleda tako, da si doma, da še imaš vseeno sto in en različni stil. Torej, da vidiš pestro ponudbo, kako če snemam. Sem rekel, da lahko vsi ljudje pridejo na svoj okus, torej čim več različnih so, čim bolj opremljene, vidite, tototot. Sem pokazal, kaj je meni všeč tak. Vse veste, da se rad odštekano oblačim, ono tretjo. Kaj se tiče notranje opreme, bi tudi imel odštekano. To je tudi dobra taka džungla. To bi šlo skozi, zdaj bi pa moglo biti tukaj nekje še kakaj akvarij.
ta taka preprosta sobica, vse pravim, vsak pride tukaj na svoj okus, te po dobro komaj že avtomatizirano. Lahko celi dan to delo. Nikoli ne izgubiš ženske v Ikeji, ker polje boste pa res iskali. Kje te boš? Alo? Je tu. Kje te je, alo? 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 Je, alo? Izgubil sem jo. Kuhna pa je vedno dobrodošla pri meni, sa hrana, ta. Rečite mi kar kuhar metod. Vse, kaj znam narediti, je jajca pa zrezek. Saj ne, drugače znam kuhat. Evo, kak veš, da je vse fake? Piše, fejka. Vse je fake tu. Fejka pa ne bomo kupovali. No, kaj je pomembno tukaj pri Ikeji? Mogoče zdaj, če gledaš ta video, pa še ne veste, kak funkcionira tu pri Ikeji, je to. Za tiste, kateri ne veste, kako tukaj poteka v Ikeji, je to. Vsak izdelek, tako da ne vem, tale stol ima od spodaj, kje se nahaja. Tu dole ima navedeno, katera polica je, kateri dvorani oziroma v kateri avli se nahaja ta produkt. In potem na podlagi tega fajn je, da si slikate zadeve, greste pol dol v skladišče, si zemete te stvari, da greste v dvorano in poiščete te svoje izdelke, kaj ste si jih slikali, date gor na voziček, pa grete lepo v check-out. Tu, zakaj imajo pa v Ikeji take prostore, da si lahko to vse pogledate, pa je zato, da si lahko pogledate izdelke, jih zemete, si slikate in potem spodaj seveda zemete gor na voziček in si jih kupite. Ikeja ima ful dosti različnih izdelkov, tako tale zdaj, naprejem, stol. Mogoče sem doma. Pa še nekaj dobra Ikeja. Zase tiste, kateri ste zaspani, ali pa če greste s punco na nakupovanje, pa veste, da punca rada pač ono tretjo, tralala, hopsasa, hoče vse perfektno in si vzame dejansko veliko časa. Idite na oddelek spalnice in se samo veležete v poslo, pa malo zaspite. Samo da spiš na mehka, ne pa danes, ko se na trdem spa. Ni tota. Ej, reči, da je boljša. Boljša je. To je to. I believe I can fly. I believe. Evo, mala pauza. Nikoli ne jed nakupovat spunco, res ne. Ker to bo te 10 ur noter v trgovi. Zdaj še enkrat nazaj not. Se mi zmeša. Meni se pa zdi to ful lepo, da gre tip z, mislim tako, če si imaš partnerja, da gre to skupaj, se te moraš iti skupaj. Se meni je tudi lepo, da greš z partnerjem nakupovati, samo vse veš, kak smo mi moški. Pa ja, dobro. Greš, ne, ampak pol pri sebi si pomisliš, ne? Ja, pri sebi zmišlji, kaj mi je tega treba. Pa res eno tako vprašanje, Momax ali Ikeja? Ikeja? Ikeja, ne, ja. Cenovno in tudi, mislim, dizajn je pa tako isto sranje, kvaliteta je isto sranje. Kvaliteta, iste sranje. Če hočem mizo, da 300 evrov, dobim isto dobro pa isto lepo mizo, ali v Momaxu, ali v Ikeji, ali pa v XX Lucu. Ja, XX. Samo tudi, če tako gledaš, mi moški, ne vem, nam se ne da nekako opremljati, če si opazila tako. Ja, se to je on tudi rekel, kao ženske. Ja, ženske imajo to raje. Ja! O, daj mi moč, Monster. Zdaj pa drugič not. Zdaj pa tukaj pred Ikejo. Ikeja fast food. Evo, zdaj pa še nafilamo te hrenovke. Zdaj samo nasičene maščobe, nitrati. Če gledaš, edino kaj je tukaj... Ja, za svinsko. Kaj je tu zdaj zdravo, je samo kumara. Kruh. Kumara. Problem je, če veš čas tu žreš. Koliko rečeš, da ima kalorij, tako? Koliko? Zdaj rečem 450. To ta stvar? Ja, ker si še dala gor gorčico, si dala gorčico, majonezo, oboje. Dobro, da sem v postu, dobro, da sem fleksitarija. Moram po pravici povedati, da se mi malo gabi to. Evo, najedla se je, zdaj pa akcija 2. Samo motite me. Res mi je žal, da nimam boljše kamere, da bi posnel več, ampak naslednjič, se pravim, to je bil spontani vlog, to je bilo res pomagati, sem prišel prijateljici zdaj. Koliko posnamem, pač posnam po mojih zmožnosti, ampak ne pričakovati zdaj to neke ful dobre efekte, ono te rekel, ampak... Evo, kdo hoče resten krompir? Resten krompir? Dobro, gledajte. Ona se je najedla, torej ne bo zdaj nekih afen tu guncala. Jaz sem dobil energijski napitek, torej sem zdaj pomirjen. Živce imam. Moče veste, moški, koliko greš nakupovati z prijateljico, s punco, ne vem, z ženo. Samo da se vsedeš. Iščeš stol, samo da se lepo vsedeš. Pa je to to. Samo res je, to nakupovanje je... Je moderno imeti krzno. Jaz ga imam preveč.
Ja, tisto umetno krzno je ful moderno, Ljubljana Fashion Week pa to veš. Evo Ljubljana Fashion Week. Kaj bom zdaj? Kaj pa kuže, gled, ma, ha? A ti si tudi za prodajo? Gleda, kako je tako, kele. Evo Ljubljana Fashion Week, še nekaj. Eko, kako je tako krzno. To je letos moderno. To si daj samo okrog. Eno sem pa eno levo. Pa gremo na pisto pa walk. Walk with me, the sunshine, ki je zdaj snizu spet zgubo, pikolino. Eno res tako čtekano lučko, a ni tako ono, ko si daš na glavo pri frizerju, opa, prrrr. Tak je adrenalin, rush, koliko ovo veš, da robiš stvari, pa moš njutr nekaj metat. Ko Black Friday, vsi norijo tu, kaj bo dobo, če še bo dobo. Še pa ena zanimiva stvar, saj vsi veste, malo sem poseben, vidite, zelo rad imam slike, malo sem poseben, saj veste, modo, pač lifestyle vam hočem pokazati. In zdaj, kaj je tukaj zanimivo? Večina ljudi si opremi stanovanje, sobo, hodnike z različnimi slikami. In te slike so dejansko iz Ikea, brez zajebancije, ali pa res dejansko so iz Ikea in vseeno si opremi stanovanje božansko, fenomenalno, kar pomeni, da če ti priješ v njihovo stanovanje pa pogledaš tiste slike, na prvo žogo vsi mislijo, da je plačal ne vem koliko evrov za tiste slike, ampak dejansko so slike tukaj iz Ikea po res normalni ceni, če seveda imaš stil, pa če imaš neko vsajnček domišljijo oziroma da si malo kreativen in da veš, kakšne slike bi ti pasale v hodnik ali pa v stanovanje, v sobo, lahko res fenomenalno opremiš svoje stanovanje. Jaz obožujem te slike. Ljubljana Fashion Week spet krzno. Zdaj bi bilo res dobro, da je imel ono GoPro kamero. Da lahko tu vrde. Zdaj še moram enkrat narediti res. Ej, oprosti Ljubljana Fashion Week, ampak glej krzno spet. Se nisem nor. Ok, zdaj smo tukaj. To je zdaj prijatelj tisti težki del. Ko imaš halo, torej hala 9 oziroma predal 9, pod narekovaj, predal 13, 11, bla bla bla. Zdaj pa greš tu iskati te zadeve. Evo, prva stvar. K druge. Evo, trening opravljen, Ikea, super fitness, kot vidite, to je vse vse naprave, imate tu dol, ne vem, 200 metrov, tu pod ogovatom imate 500 metrov, tako da lahko delate vse. Evo, trening opravljen, zdaj pa nekaj jest. Robe je zmanjkalo. Ikea, kak si to lahko privoščiš? Zdaj mogoče se sliši, kot da pretiravam, kot da samo kritiziram Ikea, a mogoče res. Naslednjič stori. Mogoče še bom enkrat prišel nazaj v Ikeo, ker par stvari nismo dobili. Mogoče prijem še enkrat nazaj v Ikeo, ampak takrat bo dosti boljše. Evo, mislim, da imam 1, 2, 3, 4, 5, 6 zadev. To je en voziček, pa še en fucking voziček. Ja, kašla je zdaj, ja. Edino, kaj je dobro, da nismo šla za vikend. Ja. Ker pol, zdaj je že malo gužva. Ja, zdaj se je začelo nabirati. Zdaj se je začelo nabirati, ja. Za vikend. Zaletavala. Tam zadnji bi stal. Dve uri bi stal tu. Tako da grem na boarding. Tako da grem, ne vem, na Ibico. Tako da ja, zanimivo. Dan še bo zanimivo. Celi dan danes gre samo to Ikea. Ikea, če vidiš ta video v Sloveniji, pa če imaš kakve pridne delavce, lahko jih pošleš gor na Dunaj, da se stavijo to. Evo, mogel sem iti stran od tiste gugneče, ker se mi je že sfuzlalo. Ampak, zdaj sem tukaj pred trgovino pri Ikea, ko imajo dejansko res švedsko njihovo originalno hrano, torej Dame. To je ful dobro karamelni čokolade, se tako poznate, njihova čokolada, torej prav švedska hrana, tu njihovo pecivo, božično, čokolade, evo, prav njihovi bobončki, zdaj tu bi vzela. Pijača, mleko, vseeno mleko, da pašteta, omake, torej še več zmržene hrane, evo, torta Dame, tako poznate, holunder, pijača, torej, bezgov napitek, to je tudi dobro, to je zelo dobro, da je bezgov napitek, je res dobro. Meni osebno je tukaj v tej trgovini najboljši tale bezgov napitek, ker sem ga že pil seveda. Torej njihovo pecivo tudi zmrženo, Švedi imajo res kaj dobro hrano. Yeah, yeah. Hey, I remember syrup sandwiches and grandma.